Marca 1989, torej v letu, ko je Slovenija na področju zakonodaje naredila prve korake v smeri odcepitve, je Laibach sprejel tvegano odločitev, da bo nastopil na koncertu v centru srbskega nacionalizma v Beogradu. Del nastopa je bil tudi govor, povedan v politično eksplozivni mešanici srbščine in nemščine. Bračo Srbi, vi ste ovde bog i batina, ali mi nećemo dozvoliti da vas siluju. Ja vam to garantujem. Doch ihr glaubt in göttliche Strafe und Lohn. Vaša sveta mjesta će ostati sveta. Sveti Sava kaže da ova zemlja mora da bude srpska. Skrnavljanje grobova. O tome smo isto razmišljali. Aber ihr glaubt in Sturm und Hölle. Realnost pozna svoje načine maščevanja. Govor, ki se je v začetnem delu naslonil na dve izjavi srbskega predsednika Slobodana Miloševića, se je končal z direktnim citiranjem britanskega predsednika vlade Nevila Chamberlaina, ključnega arhitekta evropske politike popuščanja Adolfu Hitlerju. Retrogradizem NSK-ja se je v tej točki najbolj približal pojavu, ki ga je anticipiral. Laibachovska provokacija v Beogradu tisti dan je bila tako po obliki kot po vsebini natančna kot kemična formula. Zdelo se je, kot da se je v njej izkristaliziral trenutek prehoda med jugoslovanskim socialističnim govorom in porajajočo se srbsko-nacionalistično retoriko. Socialistični govori so vselej poudarjali bratstvo in enotnost med južnimi Slovani, nacionalistična retorika pa v Evropi ni odmevala vse od mračnih 30-ih let naprej. Ali slušajte, das Gewalt, der Krieg, die Liebe und das selige Heilige. Na osnovu ovoga vam mi garantujemo vaše granice i to znači mir za ovo vreme.